Gospod predsednik, RTS se včeraj ponovno spomnil na možnost sprememb zakonodaje, s katero bi določili točen datum rednih volitev, in sicer v spomladanskem času, s čimer bi tudi skrajšali mandat te vlade. Pričakuje razprava in septembra o tem pravniki drugih že pripravljajo predloge. Ali se strankami pogovarjate o tem in kako bi to naredili in kakšne so vaše realne možnosti? Jaz sem pravne strokovnjake že prosil, da bi pripravijo tak ustavni zakon in sem ga že pred časom dobil, ker menim, da je to najboljši način, da prijemo do predčasnih volitev, ne da bi imeli politično krizo v državi. Da to bi bil najboljši način, da ljudje izberejo politično vodstvo, za katerega presojajo, da jih lahko skozi izjemno zahtevno obdobje, ki nas čaka, ustrezno pelje, ustrezno z njihovim pričakovanjem. Tako da mislim, da je ta zakon je bil pripravljen na predlog osnutek na mojo pobudo, je pripravljen, v pravem času bomo tudi o tem diskutirali in ga upam tudi dovolj zgodaj, če bodo poslanke in poslanci za to, potrebujemo seveda tretjinsko večino sprejeti. To bi omogočilo Sloveniji, da ima volitve pred rokom, da izbere novo politično vodstvo, da ima to novo politično vodstvo odgovornost za voli državo. Kako in zakaj se bodo tako odločili državljanke in državljani, pa je njihova stvar, mislim, da je prav, da, da je temu tako in bomo prav tako temu, bom rekel, namenu svojo aktivnost v prihodnosti.